pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Sorom. Tokrat znova zanimiva tema. Oddaji sem dala naslov Zakaj sebičnim uspe, vam pa ne? Z numerološkega vidika so letnice, ki imajo seštevek 8, močno povezane z egom. Se pravi, v tem času se lahko še toliko bolj zdi, da sebičnim še bolj uspeva. Po drugi strani pa lahko tudi sami v teh obdobjih veliko zavestimo. To je bilo leto 2025, pa leto 2024, pa leto 2033, ki bo še posebno zanimivo. 33 je mojstrsko število, simbolizira ljubezen do sebe, materinsko energijo, energijo sprejemanja, ženstveno energijo in tako naprej. In pravzaprav v resnici se tukaj notri skriva tudi naš odgovor. Pa pejmo lepo po vrsti. Kaj je največja razlika med ljudmi, ki so sila sebični, zelo egoistični, zelo egocentrični? Kaj je tisto, kar zelo označuje narcise, čustvene vampirje? To, da verjamejo, da si zaslužijo. To, da verjamejo, da se svet okrog njih vrti. To, da verjamejo, da jim stvari pripadajo. To, da verjamejo, da vse možno je na tem svetu za njih. Morda bi temu rekli, da so razvajeni, morda bi temu rekli, da ne znajo sprejeti besede ne, da ne upoštevajo meja. Vsi poznamo takšne ljudi in vsi poznamo ljudi, ki ravno s tem, da goljufajo, da manipulirajo, da lažejo, najbolje skozi pridejo, se zdi. Torej, zakaj? Če govorimo o zakonu privlačnosti, če govorimo o manifestaciji, če govorimo o lastni samopodobi, o ljubezni do sebe, pravzaprav ni pomembno, z katerega zornega vidika se mi zdaj tega lotimo, pridemo do istega zaključka. Verjamejo, da jim to pripada, da je to njihovo. In tukaj bi vas opozorila še na nekaj. Običajno ljudje, ki težje sprejemajo, imajo občutke krivde, zdi se jim, da si ničesar ne zaslužijo, da niso dovolj dobri, da morda si nekdo drugi to bolj zasluži, izhajajo iz nekega sočutja. Določen procent ljudi bo brez problema sprejel, pograbil, zagrabil, nagrabil vse možno in zraven tega potočil solzo, da ne zna sprejemati. Torej, prva stvar v interakciji z drugimi je, to, kar vedno lajnamo, ne gledati, kaj vam nekdo govori, kaj vam nekdo obljublja, kako nekdo sebe mogoče doživlja kot žrtev, ampak glejmo dejanja. Še vsak narcis, vsak zelo egocentričen, egoističen človek se počuti kot žrtev, zato, ker čisto vse na tem svetu pa še ni njihovo. Nima vseh zlatih palc, nima največje jahte na svetu, mečejo se za njemu najlepša, najbolj brhka dekleta ali James Bond. Torej, kot prvo, ko govorimo o medsebojnih odnosih, je zelo pomembno se naučiti vedno znova preverjati, ali so besede skladne z energijo, z obnašanjem, z dejanji osebe, s katero se mi menimo. Zdaj pa poglejmo še malo sebe. Ko si mi nečesa zaželimo, ali v resnici verjamemo, da to tudi dobimo. Imamo 20 evrov v žepu, gremo v trgovino, hočemo kupiti kilo mandarin. Nimamo problemov z dvomi, bomo lahko plačali pri blagajni. Točno vemo, pa kaj smo prišli, vzamemo te mandarine in gremo. Pustimo, da je to mogoče skupek odločitev, ali imamo za položnice in tako naprej. Govorim o samem dejstvu, da ko gremo v trgovino z 20 evri v žepu po mandarine, nimamo pomislekov. Ko se usedemo v restavracijo in naročimo pico ali pa juho, nekako pričakujemo, da nam bodo prinesli pico ali pa juho. Ne obare, ne zrezka, ne solate. No, lahko na solato počastijo, to pa ja, ali z desertom. Kolikokrat v življenju vi dejansko verjamete, da si zaslužite in sprejemate, da v življenje, vesolje, Bog, vi počasti z desertom? In kolikokrat smo v mentaliteti, ne vem, če bi sploh šel ven jest, ker so še položnice za plačati, pa še to šparam, pa še kredit, pa še tretje bom rabil. Pa tudi, če imam, mogoče bo šlo pa kaj narobe.
Nič ni narobe s tem, da smo previdni. Prav je, da imamo neko zalogo, prav je, da imamo neko rezervo, prav je, da imamo tudi neko zrelo presojo, da ne dobimo plačenje, ne zapravimo v prvem dnevu. Ampak zelo pomembno je pa, da mi ne izhajamo iz prepričanja, da ni. To je razlika med sebičnimi ljudmi, ki tudi morda izhajajo iz prepričanja, da ni in zato rabijo nagrabiti stvari. Poglejmo vendarle nazaj na leto 2020. Ljudje so odhajali iz trgovin s 50 kilogrami moke, z ne vem koliko WC papirja in masla. Kjer absurd. Ampak verjeli so, da ne bo. Verjeli so, da se bo ponovila ne vem kakšna katastrofa, da hrane ne bo in pač moka, WC papir, maslo, te stvari so se jim zdele zelo pomembne. Zdaj pa mene zanima, če danes konec sveta, kaj je vam pomembno? Vaši otroci, vaši najdražji, kje na tej lestvici pomembnosti ste vi? Kajti tja, kamor se boste vi dali, tja vas bo postavilo vesolje, življenje in nenazadnje energija. Število 8 povezujemo z razlago energije. Ko se mi nekaj res odločimo. Glejte, saj ni pomembno kaj, ampak tisto v življenju, ko se res odločimo, tudi če nimamo pogojev, običajno dosežemo, če smo proaktivni. Potem se snemajo filmi, ljudje brez rok, brez nog, grejo na olimpijado in zmagajo. Koliko imamo nekih zgodb, ki so sile inspirativne, ki nas lahko navdihnejo. Ljudje, ki prihajajo iz zelo težkih situacij in presežejo stvari. Se pravi, kaj je v resnici nemogoče? Zelo malo. V resnici je zelo malo nemogoče. Torej, samo mi rabimo naš nekako naštimati na to, da verjamemo, da za nas je možno. Kako to naredimo? Najbolj enostavna rešitev so seveda afirmacije. Čim večkrat si moramo to povedati, da bomo čim večkrat to nahranili v svoj ne položnice, pa ne primanjkljaj, pa ne občutke krivde, pa ne očitke in tako naprej. In to zveni zelo simpel. Po drugi strani pa sebe opazujte. Kaj je tisto, kar v resnici počnete? Kakšne so vaše odločitve? Kaj pravzaprav vesolju, življenju, energiji vam vaše odločitve sporočajo? Ali si vsaj sem ter tja privoščite nekaj, kar pravzaprav ne potrebujete, ampak si želite. Za nekoga bo to kavica na Bledu, za nekoga bo to izlet, za nekoga bo to bižuterija, za nekoga bo to ne vem kaj, ne vem, go-kart, karkoli. Kolikokrat si v resnici privoščite nekaj, česar v resnici ne potrebujete, ampak vam polepša dan. In če boste ugotovili, da je tega mogoče res veliko in da potem ugotovite, da tam 20. težko plačate položnice, se vprašajte, kako lahko ravnate bolj modro. Kajti, če vas tako vprašam, kaj se vam zdi bolj pametno? Sedeti in razmišljati, kako je vse narobe? Pa zelo dobro vem, kako je biti v finančni stiski. Zelo dobro vem, kako je, ko se nimaš na koga nasloniti. Zelo dobro vem, kako je, ko ti zdravje peša. Zelo dobro vem, kako je, ko nimaš energije. Vem. Ampak pot ven iz tega nikakor ni, da se v temu utapljamo. Ampak da znamo sebe opazovati in da imamo mi realno presojo tega, kdo smo in kaj smo. Kajti, veste, tisti, ki so najbolj sebični, ki so najbolj egoistični, se ne ukvarjajo z drugimi osebami, se ukvarjajo samo s seboj. Se pa zelo radi prezentirajo kot nekdo, ki bi za nas naredil vse, ki se je zelo potrudil, mi smo pa zdaj tisti grozni, ker njim ne damo vsega svojega, ker oni vendarle bi za nas naredili vse, čeprav v resnici, če dobro razmislijo, so naredili bore malo. Berite o narcisih, berite o tistem prvem obdobju, ki mu rečejo love bombing, ko imamo pozornosti več kot dovolj, ko imamo občutek, da smo največje princese, najbolj hud princ na tem svetu. To nam naredi ego. Če ste vi sami seboj zadovoljni, ni važno, lahko pride mimo pravi princ na belem konju, najbolj huda bejba v najbolj visokih petah, pa vam to ne bo podarilo občutka lastne vrednosti, ker jo boste že imeli.
In tisti ljudje, ki to počnejo, se pravi narcisi, se pravi manipulatorji, se pravi egoistični ljudje, verjemite vi meni, da njihova lastna vrednost izhaja pravzaprav iz občutka pomanjkanja. Zato pa vedno znova potrebujejo potrditev, vedno znova želijo to praznino nekako nahraniti in potem pridejo do uspeha, pridejo do denarja, ugotovijo, da ta še zmeri ni to. In zato potrebujejo vedno več. Torej, zakaj njim uspeva? Kajti dejansko dojemajo, da je njihovo golo preživetje odvisno od tega, koliko bodo dosegli. Zato pa tudi je konec sveta, ko se jim kaj ne ponesreči. Zato pa je konec sveta, ko nekaj ne gre tako, kot si oni mislijo, da more iti. In ko govorimo o ekstremnih energijah, zato pa z vami se vedno prerekajo, kajti da zato, če hoče imeti oni prav, po domače povem, če želijo oni imeti prav, torej se morate vi motiti. Torej imate lahko še tako zelo prav, dokažete jim lahko, prikažete jim lahko, oni bodo še vedno našli nek absurdni razlog, zakaj nimate prav, oni pa ja. Zakaj ste vi zdaj njih prikrajšali za nekaj in ne oni vas? Saj vsi poznamo ljudi, ki ga pobiksajo, ki pač za nas niso primerni in potem so oni na nas jezni, ko mi povemo, da so naše meje kršene. In to je bilo veliko teorije, zdaj je v 12 minutah. Kaj pa zdaj? Prvo in najbolj pomembno je resnična presoja ljudi, ki jih imate v svoji bližini. Se pravi, sploh novi ljudje. Sploh ljudje, ki stopajo v naše življenje v teh obdobjih. Prej sem rekla 2015, 2024, 2033 in tako naprej. Kakšni so ti ljudje? Dajte si čas, da jih spoznavate. Kakšni so ljudje v vaši bližini? Ljudje se spreminjamo. Morda nekdo, ki je bil vaš zelo dober prijatelj, prijateljica, nekoč, ima vmes neko slabo izkušnjo, ki ga je ali jo je spremenila. Imeti neko, bom rekla, trezno presojo, kdo je okoli vas. In potem neko trezno presojo sebe. Zakaj menite, da si nečesa ne zaslužite? Zakaj menite, da za vas pa ne? Iz kje to izvira? Kdo vam je to povedal? Vsem so nam to govorili na tak ali drugačen način, ko smo odraščali. Torej, niste sebični, če si želite več. Niste sebični, če si želite biti srečni. Niste sebični, če si želite biti zdravi, izpolnjeni. Niste sebični, če se želite razvijati. In verjamem, da marsikdo, ki tole zdajle posluša, se je nekje v podzavesti nekaj zganilo. Denimo, da smo poročeni 20-30 let, otroci so zdaj že tako veliki, da imamo malo več časa zase, pa si želimo morda trenirati 3-krat na teden, pa si morda želimo iti na kakšno duhovno delavnico, morda si želimo iti na tečaj kvačkanja, morda si želimo iti na potovanje, morda želimo nekaj početi zase. Morda naš partner tega ne razume. Morda naša tašča to zelo, zelo obsoja in meni, da imamo ljubimca oziroma ljubimko, oziroma kaj pa je zdaj to, doma je treba biti. Morda imate v svoji bližini ali v svoji zavesti nek zapis, ki resonira s tem. Morda ste se preprosto prenehali spraševati, kaj je tisto, kar je za vas pomembno, kaj je tisto, kar vas osrečuje. In na koncu dneva, dragi moji, nikjer ne piše, da če vas je nekaj osrečevalo davnega leta 2010, pa 2020, da vas bo to osrečevalo tudi 2030, pa 2060. Ne nazadnje, ko se rodimo, dobimo plenice, pa jih potem ne potrebujemo več. Ko smo v najstniškem obdobju, so nam čisto druge stvari pomembne, kot denimo, ko smo 25 let stari in seveda, ko smo stari 95 tudi. Se pravi, to, da se mi spreminjamo, da se naše želje, naše potrebe spreminjajo, je popolnoma naraven proces v življenju. In zato nima prav nihče pravice vas obsojati. Jaz bom zdaj rekla, če ste stari, kaj pa vem, 45-50 in imate krizo srednjih let in laufate za vsako kiklo pod 20, ki gre mimo, ne govorimo temu, ok? Samo da smo si na jasnem. Govorimo o tem, da naša duša, naša zavest, naša osebnost je tu zato, da se uči, raste in razvija in ta proces se nikoli ne konča. In če mislite, da ste pri 80-ih, pri 90-ih prestari, niste. In pravzaprav, če pa pogledam na moje delo z vami, na moje delavnice, na moje svetovanje z vami, veliko več kot slišim,
od 28-30 let starih deklet, da so prestare in da kaj pa po 40 pa res pa nič več ne moreš novega začeti. Pa se pa jaz pohecam, ker jaz jih imam krepko čez 40, da kaj ne si grem potem kar krsto zbrati ali kako. Torej, dragi moji, naj ne bo starost, naj ne bo okolica, naj ne bo nič izven vas, tisto, kar naj bi determiniralo vas, razen vi. To je problem sebičnih ljudi. Zato iz nezdravih razlogov potrebujejo potrditev, kajti s tem definirajo svoj obstoj. In poglejte vase, ali imate občutek, da brez nekoga, brez nečesa ne morete živeti. Tudi tega moram priznati od leta 2020 vse več. Vse več prepovedanih zvez, nemogočih zvez, se pravi nedostopnih ljudi in oseb na drugi strani, ki mi reče, to je bilo res to. Jaz brez njega, jaz brez nje ne morem živeti. To je bilo res to. Jaz mislim, da znamo preživeti brez marsičesa, brez marsikoga in da kadarkoli govorimo o tej potrebi, da brez nekoga, brez nečesa enostavno ne moremo, govorimo o toksični navezi. Pa ne gre za sladkor, za meso, za karkoli ali za osebo. Dragi moji, več kot dovolj ste sami za sebe. Prav nobena druga oseba, substanca, navada, šport, hrana, način življenja ne more definirati vašega obstoja. Ali je težko brez teh stvari? Absolutno, če ste navezani. Ampak, če smo zdaj zelo iskreni, prikličimo si v misli nekega hudega odvisnika od mamil. Hardcore mamil. Kako zelo težko je to presekati. V filmih vidimo, kakšni hudi, težki, fizično, psihično, čustveno boleči procesi so to, ko padejo v abstinenčno krizo. Ko si žile režejo od hudega, ko bi naredili vse za nov fiks. Koliko ljudi zaradi mamil umre? Koliko ljudi je ubitih zato, ker nekdo rabi nov fiks, pa mogoče nima denarja? Koliko vojn, kakšne drastične, ekstremne situacije vidimo po svetu zaradi mamil, tudi v mojem dragem, lepem Ekvadorju. Nedavno tega so se med seboj spopadale z mamili povezane bande, so si rezali glave in jih nabijali na kole. Tudi oni menijo, da brez tega ne morejo. Nič od tega ni res. Vi ne morete preživeti samo brez vas. Samo brez vas. Če vas ni, vašega življenja ni. Če ni Slovenije, če ni čokolade, če ni sladkorja, če ni vaše ljubljene osebe, če ni vaših staršev, če ni vaših otrok, če ni tistega, kar vas najbolj osrečuje. Jaz upam, da se to ne bo zgodilo. Tudi če ni tega, vi še vedno ste. Mogoče niste srečni, mogoče ste zelo prizadeti, mogoče vam je zelo težko, ampak nehajte si govoriti, da brez nečesa ne morete živeti. Kajti ravno s tem si naredimo eno največjih preprek sprejemanja. Saj sami dobro vemo, kolikokrat si rečemo, no, ko bom še to dosegel, bom pa počival. No, ko bom še to naredil, bom pa to. Potem, ko bom to dosegel, bom srečen. Ne. A veste, življenje je življenje in za življenje je prav, da smo hvaležni. In vam zdaj le povem, v tem trenutku, ko jaz tole snemam, bombardirajo Gazo. Koliko ljudi tam mislite, da bi se ukvarjalo z nekimi težavami, kompleksi, prepričanji, ki jih imamo mi tukaj, v situaciji, kjer so ali bile samo vesele, da bodo preživele naslednje bombardiranje. Vse v življenju je stvar perspektive, želim s tem povedati. Nočem vam zdaj lepiti občutkov krivde, češ mi smo tukaj, nismo sredi vojne, bodimo hvaležni, kaj nam je pa hudega. Verjamem, da je marsikomu marsikaj hudega. Nočem tega izničiti. Želim pa povedati, da smo mi tisti, ki dajemo oceno, veljavo in moč stvarem. In zato, ker sebični ljudje menijo, da brez nečesa ne morejo in ne obstajajo,
Zato gredo preko mrtvih. Zato gredo tudi preko vas. Zato zmanipulirajo vsako situacijo, tako kot njim paše. In ko govorimo o, najstniku, ki nam bo obljubil vse samo zato, da bo šel lahko v diskač, je seveda to nekaj povsem drugega, kot če se zdaj vrnemo na to ekstremno zgodbo iz Ekvadorja ali na vojno v Gazi. Ampak na koncu dneva je pomembno, da znamo biti hvaležni za to, kar smo, to, kar imamo in to, kar prihaja. Kajti sebični ljudje so prepričani, da jim nekaj pripada, smo rekli. Torej, če meni nekaj pripada, potem je to v mojem energijskem polju, ker mi pripada. Ker če jaz vem, da imam tale bil pulover v omari, vem, da bom zjutraj vstala in ga bom oblekla in to mi pripada. Je moje, je moj pulover, je moj uspeh, je moj partner, je moj prav, je moj denar, je moj ne vem kaj, ampak je moj. Tako deluje ego. Se pravi, vse tisto, česar si želite, če le ne posega v svobodno voljo druge osebe, se postavite čim bolj v energijo tega, da vam to pripada. Absolutno sem zagovornik tega, da imamo tako široke kot ozke definicije. Uspeh vam pripada. Niste se rodili zato, da bi trpeli, dragi moji. Če sem se česa naučila v teh 20 letih, v katerih res intenzivno delam z vami, opazujem numerologijo, delam na numerologiji in mi na skraj pameti ne pride, da bi rekla, koliko jaz veliko vem. Ampak vem, da se še učim. Če sem se v svojih skoraj 50 letih življenja česa naučila, je to, da smo tukaj z namenom in da življenje ve, kaj počne. Mi smo tisti, ki nimamo pojma včasih. In če bi bil namen, da vi trpite, če bi bil namen vašega življenja, te inkarnacije, vaše duše, kakorkoli to želite poimenovati, karme, karkoli že, trpljenje, iz katerega nikakor ne bi mogli pobegniti. Dragi moji, ne bi se rodili tukaj in sedaj, ne bi bili zdaj v Sloveniji, kjer ne divja vojna, kjer ne divja lakota, kjer ne pustošijo smrtonosne bolezni in tako naprej. Rodili bi se za časa suženjstva, ko pa res ne bi bilo možnosti spremeniti svoje življenje, a ne? Sužnji, ki so jih pripeljali iz Afrike, niso imeli te možnosti, niso mogli mantrati, meditirati, delati na sebi, dvigovati svoje vibracije in tako naprej in kar hop, puf, pa niso bili več sužnji, ampak so bili beli, uspešni, na konju, s največjo sulico. Torej, če bi bilo resnično namen vašega življenja, trpljenje, pomanjkanje, izguba, zelo dvomim, da bi se rodili tukaj in sedaj. Zelo dvomim, da bi imeli zdaj možnost ogleda YouTubea oziroma te oddaje na televiziji. Tisti ljudje, ki se resnično soočajo z največjo revščino, ki imajo resnično zelo omejene možnosti, vam garantiram, ne gledajo YouTubea, ker ga nimajo na čemu. Torej, pejmo v to zavedanje, da smo mnogo bolj močni, kot se nam zdi. Pejmo v to zavedanje, da imamo možnost spremembe. Ja, absolutno imamo kdaj slab dan, pa imamo slab mesec, pa nam kje se ne posreči, pa nas nekdo okrog prinese. Pa to je life. A res verjamete, da če bi šli po ulici in bi delali anketo, da bi srečali osebo, ki bi rekla, meni gre zmeri vse kot po maslu, še nikoli nisem naredil napake, še nikoli mi nihče ni žal besede rekel, moj life je tak balzam, nikoli mi nič ni treba, vse mi je postrežen. Vsi imamo za seboj takšne in drugačne izgube, takšne in drugačne razočaranja, takšne in drugačne izzive. Pa verjetno tudi pred seboj. Pomembno pa je, da gremo ven iz strahu v zavedanje, da imamo mnogo več možnosti, priložnosti, moči in varnosti, kot bi lahko bilo. In naj bo to naša izhodiščna točka, ker je mnogo bolj močna, kot če samo gledamo, kaj vse je narobe, pa kaj vse bi narobe lahko šlo. Jaz nočem reči, da bodite sebični, nočem reči, da odvržete sočutje, nočem reči, da bodite okrutni in tako naprej, preračunljivi, manipulativni, lažnivi, sploh ne. Ravno obratno. Bodite brutalno iskreni do sebe, kaj vas osrečuje, česa si želite. Postavljajte si cilje zelo ozko, se pravi, želim si
tak pa tak avto, želim si to pa to doštudirati, želim si točno službo s takšnimi in takšnimi pogoji in tako naprej. Svoje zavedanje, da si zaslužite, pa naj bo postavljeno na čim bolj široko. Svoje zavedanje postavite globalno. Zaslužite si uspeh, sprejemate uspeh, živite v uspehu, uživate v uspehu. Potem se boste ukvarjali, kaj je uspeh za vas. Zaslužite si zdravje, sprejemate zdravje, uživate v zdravju, zdravo se počutite. Potem boste razmišljali, kako boste te bolečine v sklepih, pa to slabo počutje, pa uno, tretjo, četrto stvar pozdravili, ozdravili, napolnili zdravjem. Zaslužite si, sprejemate, uživate v obilju. Potem boste razmišljali, ali to pomeni denar, zlato, nakit, avto, ladje, vesoljska plovila. Zaslužite si, sprejemate in uživate v ljubezni, v romantiki, v strasti. Potem boste razmišljali, kakšen partner, kakšne vrste spolnost, kakšne vrste romantika, kaj je ljubezen. Razumete razliko? Sprejemamo, uživamo v, izražamo, živimo v širokih pojmih, obilju, ljubezni, varnosti, zdravju, sreči. Šele potem definiramo, kaj nam to prinaša. Tudi ko se odločimo, da bomo skuhali kosilo, je najprej treba skuhati kosilo, potem, goveja juha, testen krompir, pečenka, potem začnemo, za govejo juho rabim pa še to, pa še to, pa še to, pa krompir, pa lalala. Dajmo se stvari lotevati v pravilnem vrstnem redu, mnogokrat te korake spustimo in jaz že leta dolgo govorim, spodrsne nam zato, ker se nam mudi. Vsak korak je pomemben in res je, tega nas niso naučili v šoli. In res je, nekateri so bili prisiljeni v ta mod preživetja, v ta način funkcioniranja, mogoče ne znajo drugače. Ni naša naloga nekomu dokazati, da je sebičen, da je pohlepen. Naša naloga je ljubeče poskrbeti za sebe. Torej, razen če govorimo o vaših otrocih, pa bomo rekli o vaših starših, ni vaša naloga spreminjati svet drugih, kajti ne veste njihovih razlogov, ne poznate njihove karme, ne poznate njihovih lekcij, ne veste, kam jih življenje pelje. In zaključila bom zgodbo Mike Tysona, ki je bil zelo na ego tripan. Tisti, ki mogoče tega ne veste, na višku svoje slave, to so bili malo drugače. Če pa se on malo premikastil, treniral je s tigri, se spomnim, tako se po časopisu naslovnice, da je tigru ušes odgriznil, ni da ni. Se pravi, ego resnično na višku, z močno fizično močjo, z veliko denarja. In potem je zbolela njegova hči. In meni se je dotaknil intervju z njim, ko je bil pri Ellen, ko je razlagal, da zdaj golobe goji, da bi čist drug človek, to sediš pa gledaš. In je obiskal njegovo izkušnjo, ko je prihromel na urgenco. In seveda je stvari želel reševati na svoj običajen način, s pestmi, z grožnjami, z denarjem. In je rekel, potem v nekem trenutku sem ugotovil, kako zelo nemočen sem. In potem sem tam videl druge starše, in sem ugotovil, da nisem čisto nič bolj poseben, da smo na popolnoma v istem položaju in kako grozno je to. In to mu je spremenilo življenje. Tragična zgodba. Ampak, a veste, v življenju nikoli ne vemo, kako se bo življenje tistih ljudi, ki jih mi dojemamo kot problematične, obrnilo. Vam pa garantiram, da vsi tisti, ki so v 80-ih, v 90-ih in tako naprej, Mike Tysonu hodili osle kazati v obraz, se za njih ni dobro končalo. Zato bom ob koncu rekla, kolikokrat pravzaprav mi s tem, ko želimo osebi, ki je sebična, ki manipulira, dopovedati, da to ni v redu, pravzaprav delujemo podobno nespametno, kot oseba, ki bi Mike Tysonu kazala osle v obraz. Če govorimo o nekomu, ki ima narcistično motnjo, ki je hud čustven vampir, ki je zelo egocentričen, zelo sebičen, pa smo s to osebo v partnerskem odnosu,
si lahko mislimo, da po nekaj 30-40 letih od naše lastne energije ne bo kaj pride ostalo. Torej, dajmo si naliti čistega vina, dajmo izkoristiti življenje, ki ga imamo tukaj in sedaj, zato da precenimo, kaj deluje, kaj ne deluje, kaj je za nas dobro, kaj za nas ni dobro. Vsaj pogovorite se s seboj iskreno, brez občutka krivde. Brez občutka, da nekdo samo zato, ker je dober človek, lahko vam počenja slabe stvari. Veste, tega se ogromno slišim od vas. Ogromno zgodb partnerstva, kjer je oseba do vas lahko tudi samo ravnodušna. Pa slišim, ampak si drugače dober človek. Lahko je najboljši človek na svetu. Če za vas ni dober partner, si je to treba priznati. In obratno, se pravi, tudi mi biti iskreni, kje pa kdaj, pa mi nismo dober prijatelj, dober partner, dober sosed, dober sodelavec, dober sočlovek, jaz temu rečem. Kajti marsikaj se dogaja na tej zemljici, o podnebju in o teh stvarih mogoče kdaj drugič, ampak sami veste, da sem zelo aktivna, kar se tega tiče. Gremo v čas, pustimo razloge za podnebne spremembe, ampak vreme se spreminja. Gremo v čas, ko bo vse več situacij, kot so bile tudi poplave v Sloveniji, ko smo pokazali, da znamo stopiti skupaj. A ne bi bilo fajn, če bi vsak pri sebi neke stvari malo drugače postavil. Pa mogoče potem življenju ne bo treba vas drugam postaviti. S tem se bom poslovila, jaz sem mislila, kako bo tole kratek prispevek, pa se je kar raztegnil. Torej, dragi moji, sprejemajte, uživajte, bodite v obilju, v cvetju, v ljubezni, v vsem lepem, dobrem, v luči. Naj se vam dogaja za vaše najvišje božansko dobro. Vi pa definirajte šele potem točno, kaj to pomeni. Jaz iskreno upam, da vam je ta oddajca kaj pomagala. Če imate še kakšen predlog, svoj nasvet, teorijo, način, kako delate, orodje, s katerim si lahko mi vsi pomagamo, vabljeni, da to delite v komentarjih. Zaenkrat vam želim en čudovit večer, še naprej pošiljam en velik objem in želim samo vse dobro.